hitih iz mano, tiče si vzad, pripravljeni smo za napad. Pozdravljena mladina, v novi oddaji Uživajmo v zdravju. Danes smo aktivno začeli tole našo oddajo. A ste prepoznali tale plac? Ha? Ha? Tole je naravna telovadnica Ljubljančanov. Evo nas, Šmarnogorci. Sem gor pridemo lahko samo s pomočjo lastne volje, mišic in pospešenega srčnega utripa. Ja, in ko smo enkrat tukaj, gremo v staro gostilno na kislo mleko, zelje ali pa vroč čaj. Voilà. Povejte mi, kdaj ste na zadnji pljuča napolnil s temle hribovskim kisikom, a? Za našega današnjega gosta sem prepričan, da ga je na Šmarni gori že zelo velikrat. Prav zanima me, kaj bo povedal danes naš kolega Rok Trkaj, ki med svojimi angažiranimi rimami obvlada slovenščino, literaturo, filozofijo. Opa, opa, so mogel biti že kaj, ne? Zdravo. Kaj zdaj? Ja, kje pa si? A ja? Aha. Ja, dobro, se dobimo od spodi. Do 11. Dobro, zmerite. Hajde. Ja, nač, sprememba plana. Gremo v mesto. Evo ga, care. Kje si ti model? Evo, kaj tukaj me. Roka, roko. Kako smo? Šefe, kje jah. Smo? Zakaj nismo na Šmarni gori? Začel sem smučarske skoke trenirati. Ja, si hočem biti kot Primož, pa mi ni znesel, veš. Ti bo ten drug Primož. Kaj tukaj delaš? Greš jesti? Lačen sem, ko volk. A bomo kaj pregriznali? Dej, stari, greva skupaj nekaj skočen, ne? Pojmo nekaj vzeti. Evo. Sem to ne vela, še. Eno glavo, pardon, dve. Sam eno ta pravo, včasih nisem tle, ka sem nekje drge. Mam jezik, je klen. Mam sanje in za njimi grem. Mam sranje, ampak se ne smejem, in tako zgine vsak problem. Pa prijatno to, s kam me majo radi. Mam gospodično me na kavo vabi. Kartico božično piše in me ne pozabi. Hej. O, malo hitrej, malo hitrej. Gremo, gremo, gremo. O, lega. Jožica, pozdravljena. Bravo, živo, živo, živo. Bravo. Jožica, to je Rok Trkaj, Rok. Pozdravljena. Pozdravljena. Vidiš, malo tekava klele okrog po štacuni, a ne? Ja. Malo me sicer rad bolj od tega tekanja, ampak ja. Kaj pa delaš ti tukaj? Službena. Smo tukaj, da pokažem ljudem, kaj jesti, kako se zdravo prehranjevati, če nisi doma, pa tudi pravzaprav zdravo zbiraš lahko. Ja, dobro. Jaz hočem ta slogan, uživajmo v zdravju, razumeš, tudi v hitro prehrano prenesti, model se ne pusti, ne? Veš, to zdaj ne vem, kaj ne radim, pomagi. A veš, Rok, ko zbiraš, ko se prehranjuješ zunaj doma, je treba malo uporabljati glavo. Rečemo, da je treba jesti z glavo. Tukaj imate veliko enih različnih zadev, pa razložite mi malo zadeva, kako teče. Poglej, mi predstavljamo te zdrave izbire in nezdrave izbire. In želimo prikazati ljudem, kakšna je razlika med njimi. Bistvo je očem skrito. No in kakšna je toliko velika? A res toliko velika razlika? Ja, zelo velika razlika je mogoče, če vzamemo ta sendvič. Sendvič iz tole veliko belo žemljo z mortadelo, s polnomastnim sirom. In tukaj je zraven še dodana še kola. To skupaj predstavlja skoraj pol kalorij, ki jo rabimo preko dneva. In vso maščobo, ki jo naj bi pojedli preko dneva, je vsebovana že tukaj. Glej, taka velika količina maščobe je v tem sendviču. Daj pokaži. Oho, si vrstavljaš toliko maščobe, klejmo. Poglejte, če primerjamo ta dva, ima ta v bistvu dvakrat več kalorij, štirikrat več maščob in pa dvakrat manj teh vlaknin, ki so zdravijo koristne, kot ta zdrav sendvič, ki se sestoji iz polnovrednega kruha, iz puste šunke, pustega sira. Dodali smo tudi še pusti jogurt, sadje
To je ta zdrava varianta in poglej, samo toliko maščobe je v tem sendviču in toliko maščobe je v tem sendviču. Jaz toliko si še dovolj. A ste prepričani zdaj, kaj je zdravo in kaj bi bilo bolje izbrati? To se pravi, dvakrat manj kalorij, štirikrat manj maščob. Dvakrat manj kalorij, štirikrat manj, bravo, ti si car. Si slišal za deklaracije? Ja, seveda, da pogledaš na deklaracije, če so, jaz kaj ugibam med sendviči, ampak ja. V bistvu, pogledaš na deklaracijo in ti gor vse piše, ne? Poglej, tukaj piše, nažalost, je to skoraj v čem skrito, tako rekoč, ne? Čeprav bi moralo pisati veliko bolj na veliko, da bi se znašli ljudje. Deklaracije. Takož. No pa na bureku tamle ni deklaracije gor, da ti zraven da, živo. Poglej, mesni burek, ravno tako toliko maščobe, kot je tukaj. In tukaj imamo ta veliki burger, ta nezdrava varianta, s čipsom. Ravno tako, tako velika količina maščob je tukaj, pravzaprav zelo malo vlaknin. Če pa preidemo na našo zdravo varianto, poglejte, tukaj imamo sendviče, zdrave sendviče z lososom, z dimljenim lososom, tukaj s tuno, veliko zelenjave, pisano, okusno. Glede, tako malo je maščobic samo, ampak še te so zdrave. Omega 3 maščobe, ste že slišala, zelo prijazne zdravju. Te super meni je, ne? In tole, a bo to nekaj za vaju? Ja, to bo zelo. Tukaj so zelenjavne zadeve, s tofujem. Jaz ugibam, da je ta najlažji. Tudi ti si car. A ne da. A lahko midva tepki vzameva, klebe? Vidva ste si pravzaprav res zaslužile vsak svoj sendvič, ki ga boste tudi dobila. Ga boste dobila. Nagradno, vprašanje ste nagradno. Kaj praviš, koliko vsebuje recimo ta liter in pol velika kola energije oziroma kalorij? Aha. Jaz bi rekel, to pretvoril recimo v žličke sladkorja? Nimam pojma, to moš pa ti povedati, veš. Jaz vem, da recimo voda nima nič kalorij, kola jih ima pa ogromen. Ja, poglej. 36-37 žlič sladkorja, to energijo bi dobil iz tale plestenka. Še to sem te hotel vprašati, ki imaš klele po tehle krožničkih, a to je kukar en obrok? Recimo. Ja, poglej, to, mi smo želeli prikazati zdrave izbire, kako se prehranjujemo, če nismo doma in zdravo zberemo. Slišam. To je zdaj uravnotežen obrok, ki približno 20% tvoje dnevne energije pokrije. A si razumel? 20. Imamo vse, vitamine, minerale, vlaknine, škrob, ugljikove hidrate, maščobe, glukoze. Tako, vidiš, diploma je tukaj. A si videl? Sam še napisati tukaj, moramo, ja. Ne da. Jaz vidim, da ste vidba danes tako dojemljive za učenje, da bi pa jo jaz za nagrado, dve nagrade boste dobila. Ena nagrada boste povabljena na večerjo. In sicer bomo tudi tam pogledali, če se da v restauracijah zbirati zdravo hrano. A Greta? Na loteriji sva zadelam. Sam da malo razmislila, moment. Fanta Greta. Ok, ja, greva. Greva, bravo. Ampak druga zadeva je pa, vem, da ste lačni in da ste prišli po sendviče in vam bom mesto zavila v folijo in boste vidva to lahko zunaj pojedla, je prav? Ja, hvala lepa. Prav. Pa se vidimo zvečer. Kješ pa tole vse nazaj odnesem. Pa se vidimo zvečer, velja? Ja, velja. Hvala. Kraj. Je moja muzika, resnične čustva prelita na papir. Vse, kar imam, je moja muzika v mojem srcu, ti boš plasa smer. Vse, kar imam, je moja muzika, resnične čustva prelita na papir. Dej povej, starčaka, ti veliko to od zunije ješ pa to, veš, pa seniši pa to bolj na hiter. Če imaš tak, če imaš tak življenje tako, da jaz ob sedmi gremo od doma zjutri in potem pridem ob ene enajstih zvečer domov. Do takrat mene ni doma, ne. Tako da ja, večinoma se zunim tudi. Kaj pa študiraš ti, kukaj jaz vem teologijo, ne? Jep. Ni jo tako zelo kuda alternacija za tazga. E, dajem povej, kva si z novega delu, kva si to pred Virgunik? Veš kaj, sustavim iz Šmarne gore, gore greš lepo počas, dole pa zdaj jesen je pripravila malo kamuflaže in mi je spustila diverzijo, ker je list je zapadil čez ene določene kamne pa korenine in ustvaril. In sem laufal dol in naredil in sem se sam razlomil kot prast. Auč. Jaz sicer nisem laufal danes, ampak ja. Škoda na stvari. Da je malo pasno. Ma se dogaja. Ja. Sicer pa ti si prepešačil, ne? Čekaj. Kaj si prvo plato dol, si šel iz kje? V Ljubljani, Maribor, iz Maribor, Ljubljana? Maribor, Ljubljana. Kaj se razume, da je šel tam domov. Ja. Ne pa, koliko je bilo to kama? Nekaj 100, tam okolj. 100? Pa je ta Španija pa to, nisi za Španijo. Ja, Camino, Camino. Španjce? Ti si je bolj hardcore, pač greč. Kako to kaj greč? Ja.
odločil se, daš ruza gor in ga pičiš. In je zabavno. Ok, ga pižiš od Šiške do Most, ampak... Drugače, no. To je meščanska. Probi šetati, veš, mi smo toliko v tem mestu in tako naprej, ne. Ja. Si najdaljše počinice so koliko 14 dni, ne. Pa še to je ponovat, ne, ležanje na soncu, itd. Da v enkrat prvič imamo take drugačne počitnice, da hodeš dobre za kondicijo, skozi na zraku, razumeš, ni slabo, ne. Ok. Ok. Mm. Argument. Kaj pa zdaj? Kakšna nova plata? Ja, zdaj bo. Zdaj? Zdaj. Čakamo z Goščenko, imaš kakšen nov hit? Ja, imam. Imaš kaj pripravljen? Imam. Slovensko rap zvezda. Slovensko rap zvezda? Tako je. Tako je naslovek? Ja, tako je. Čin zdaj? Ja, evo, še enkrat. To mi čaka. Isto. Zdravljeni. Ja, Trkaja smo nositelj, ne? Pustimo ga zdaj hoditi, pustimo ga zdaj rimati, pustimo ga zdaj snemati. Mi smo prepešači tukaj do Šmarjetne na Dolenjskem, v osnovno šolo, kjer nam bodo učenci pa prefoksi pokazali, upam, kako se naredi tako imenovano zdravo malco. Gremo pogledati. Vidim, da ste že skoraj na koncu, pa sem vam zato malo zmotil. Kaj je tebi ime? Anže. Že. Da mi povej, kaj zato pomeni zdrava malca? Kaj, kaj se stavilo zdravo malca? Ja, zelenjava, sadje, ja. Kruh. Ja. Pop. Vidim, ti imaš štir klele, to je zelo dober. Mhm. Kaj pa piješ? Čaj. Čaj. Ej, kakšno malce si pa ti narediš, če greš kam na potrcu? Sandvič, salamo, vse. Pa mami mi čaj skuha, pa si gramo eno flašo. Vzameš kakšno banano s sabo? Kakšno lubenico mogoče? Ponovat sem kakšno pomaranče. Pomaranče? Ne, hvala. Da, kaj pa tebi mi? Rok. Kaj si pa ti narediš za malce, če greš kam? Sandvič. Kako ne bi izgledala zdrava malca? Kaj vse bi mogla imeti kot malca, da bi lahko rekli, to je pa zdrava malca? Ja, recimo sadje ali pa zelenjava, največ pa recimo kruh ali pa testenine. Kaj pa, kakšno malco si pa pripravaš, kakam greš na pot, kakšno recimo kribe? Ponovati čaj nalijem ali pa kakšen sendvič z kumarico. Kakšen sendvič? S kumaricem pa salamo. Aha, kaj pa kakšno sadje, kaj ti zavljaš sadje? Ja, ponovat vzam banano ali pa jabolko. S tem, kakor mi živimo, tako tudi otroke navajamo in drugače jih pa navajamo predvsem tudi v parlamentu, kjer debatiramo o tem, zaveščamo, se pogovarjamo o zdravju. Imajo tukaj veliko možnosti, da povejo svoje jedilnike, kako bi še izboljšali. Kot v lanskem letu smo veliko na tem, na to temo naredili, ravno v okviru parlamenta. Zdaj imamo tudi ekošolo in zdravo šolo in v okviru teh projektov, ki jih je mnogo v zadnja leta, delamo tudi na tem, da razvijamo, predvsem ozaveščamo, da smo sami, odgovorni za svoje zdravje, tako, kako se prehranjujemo, kako se gibljamo. Imate pa drugač malico, malo malico, pa kosilo, ki je toplo, tako, kosilo. Pa še popodansko malico. Popodansko malico za otroke, ki so v podaljšanem bivanju. In koliko učencev malca pri vas? Vsi. Čisto si? Vsi. 100%. 100% vsi. Seveda, zelo smo ponosni na akcijo, to je Jabolko v šoli, kjer si vsak otrok lahko v jabolčnem kotičku si vzame svoj jabolček, ki je ekološko pridelan. In s ta namen sodelujemo z kmetijo, tukaj sosedno kmetijo, ki eko ima s to znamko, da eko prideluje, in srednjo šolo Grm,
na Bajnofu, ki tudi neko pridelujejo jabolčka. Imate še se s čim za pohvaliti? Še s čim za pohvaliti, ja. Sodelujemo tudi ne samo, da imamo akcije v okviru šole, ja. Sodelujemo tudi izven šole. In tako ravno za lansko šolsko leto smo bili na sejmu zdrave prehrane v Celju in smo nastopali z lutkovno igrico Ali sem kulturen in v bistvu je šlo na to, smo opozarjali, kako pomembno je kulturno se prehranjevati, da se hrana počasi spravlja v želodec, da je pravilno, no? Kako se pravilno je. Na okviru zdrave šole pa se letos prav s ponosom bomo priključili teku za harmonijo. In v bistvu tudi tek z baklo in v naši učenci se bodo tukaj po Šmareški dolini za to baklo spustili v tek harmoničnih odnosov. In na ta namen se že aktivno pripravljamo in krepimo svojo telo. To je vsako leto? Ne, to je letos prvič. Letos prvič, tradicionalno prvič. Tako, tradicionalno prvič. Že v mini parlamentu v učilnici gospodinstva. Ne? Tukaj, kot vidite, parlamentarci zelo dober, zastopen, nežnejši spol. Tudi malca bi bila zaželjena. Ne? A kdo je eko-animator? Jaz slišal, da imate eko-animatorje na šoli. Ja. To si. Dej povej, kaj to v bistvu sploh pomeni? Zadnjič smo barvali zabojnike za papir, aha, ki jih potem razvrstimo po razredih in vsak razred potem zbira papir v ti zabojnik. Pač, da papirje namečemo v krog. Sortirate odpadke, ja. Še rekla. Čak še nekaj imate, še športnega animatorja imate, ne? Ja, sem jaz. A, to spa ti, ne? No, kaj pa to v praksi pomeni? Ja, športni animator pa bolj skrbi za zdravje učencev glede na temo gibanja. Tudi poskušamo najti čim več teh ekip za razne športne tekmovanja. Tudi piramo okno, da se prezračimo v šola. Daj mi povej, kaj je tole zdaj tukaj pred nami? Pri izbirnem predmetu načini prehranjevanja smo se odločili, da bomo predstavili jedi, ki jih lahko vzamemo za popotnico, recimo za ohribe. In to naj bi bilo na eko način zdrava zelenjava in beljakovine. Povej, kako si ti zadovoljen s šolsko prehrano? Ja, v redu je, no. Kje razred si? O, deveti. Deveti? Ja. In športni animator si tudi? Da, da. Še boš? Bil sem predsednik. Predsednik? Ali debatnega kroška? Ok, hvala lepa, dobro tek. Vse se lahko, ne, spravimo zdaj na tole. Jaz, ne, bih si to banal. Kar. Ja. Kak zanimiv dan sem jaz imel danes. Res. Ja. Šmarni gor sem bil. V štacuni sva se midva naučila sendviče delati in koliko dobri sendviči so to obliki. Jaz upam, da ste se veliko naučila. Ja, ja, smo. Super je bilo, res. A bomo kaj povedal dobro? Da, zdaj bomo pa zbirali v restauraciji. Živo? Živo. Lahko pomeš kombinije. Ja, čudovno. Hvala lepa. Že danes moramo zelo paziti, kaj naročimo, ko imamo strokovnjakinjo za prehrano. Hvala. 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 Že lahko za pijačo poslišem? Ja, lahko. Jaz bom jabolčni sok. Jabolčni sok? Pa voda tudi. Pa voda. Jaz si pomaranče, če jih lahko stisnete, prosim. Lahko, da. Ja, naravni sok, ja? Zdaj, ko bomo pogledali menije, potem pa izplesi pijača. Tukaj bi se on naročil za pit. Voda. Voda? Pomaranče sok. Se dobro, no. Hvala lepa. Prosim. Hvala. Prosim, še malo vode. Ja, ja. Smo se že odločili? Ja, približno smo. Imate zelo fajn meni. Smem jaz naročiti brancina na žaru, blitvo, pa krompir, bulica, pa solato. Solato. Je solatni bar. Majster. Dobro. Kaj bo dobrega? Jaz bi tofu z rižem, pa malo zelenjave zraven, prosim. Dobro. Šefe, za vas? Jaz bom pa ene testenine. Kateri koli vzeno zelenjavno omako. Loče si cigana? Lahko, ja. Lahko. Vse to ni v kakšni smetanovi omaki, ne? Ne, ni. Na paradižnikovi. Na paradižnikovi. Ja, super. Ja, jaz mislim, da tudi v restauraciji je treba tako rekoč jesti z glavo, ne? To pomeni, da malo pomislimo, kaj naročimo, kaj izberemo, da imamo zdrave izbire. Zelo je pomembno, da ne naročamo prevelikih obrokov. Kakšne pohane piške pa pomfri? Ja, to me ti malo hecaš, ne? Malo me izzivaš. Pohane piške in pomfri, z njih se kar cedi. Oh. Kot vidiš, jaz tudi zlagam prehranske rime.
Bolje pravzaprav bi rekla, da se izogibamo cvrti hrani. Cvrta maščoba je poleg tega, da je sicer maščoba in kalorična, še veliko bolj škodljiva. A pozna ta zdrav krožnik? Ti poznaš, Ahi, mi smo že vzeli zdrav krožnik, ne? Ja. Nekako je dobro imeti to v glavi, ko naročamo. Recimo, kot veš, zdrav krožnik, dve petini zelenjave, dve petini priloge in pa mesa oziroma zamenjave, ena petina, tako da to je nekaj takega, kar bi pravzaprav moralo biti na krožniku. Bomo pa seveda videli, kaj bomo dobili, ko smo naročili, če bo to to, ne? Kaj pa sladice? Sladice so ravno tako koncentrirane kalorije, maščobe, sladkorji in so res visokokalorična hrana. Tako da kdaj pa kdaj si jo privoščimo. Veliko lažje in bolj zdravo je pa seveda, če pojemo kakšen sadež. Teta Joži. Dajte nekaj povedati. In sicer, kar mene zanima, naši predniki, pravočaki, ne? Ja. Oni so jedli masne jogurte in tako naprej. Zdaj pa, kadar pogledaš 1,3, 0,5, ampak oni so bili vsem, so bili zdravi deci. Zakaj potem, da mora človek paziti na vsako kalorijo možno? Veš, Rok, včasih so ti naši pravočaki zelo veliko delali, garali so, kopali so jarke, podirali drevesa, vse so delali ročno, cel dan, tako rekoč, bom rekla, 18 ur na dan. In tudi mesa niso imeli trikrat na dan na mizi, na krožniku. Joži, še nekaj me je zanimalo. In sicer te prelivi prek solat, a je to tako pomemben, kaj če zlijemo? Oziroma te, ki so že narejeni. Eni so že narejeni, ne? Tako italijanski, dressing. Ja, dressing. Zelo je važno, kaj zlijemo in koliko zlijemo. Zato je najbolje, da naročimo solato in si sami pripravimo tudi preliv. Pa, sam svoj mojster. Kaj pa recimo pijača? Sama? Da recimo... Vidva sta zelo kalorične pijače naročili. Kaj zdravo pit? Tale so krcnajne v redu. Zelo super. Mi smo, mislim, kar vsi dobro naročili. Tukaj imamo še vodo. Na zdravje s temle našim izvajnicom. Začnimo. Ja. Nadaljujemo z zdravimi izbirami. Ja. Na zdravje. Zdravjem gor. Zdravje. Gospod Spidi Gonzales. Zdaj pa bom. Izvolite, ja. O, krasno. Čelevito. Thank you very much. Krasno. Mizica pogledaj. No, krasno. Zabelimo sami, ne? Tako je. Ja, hvala. Nema dobro tekno želim. Hvala lepa. Hvala. Jožica, povej mi, a si imela ti takle zdrav krožnik v glavi, pardon, v mislih, ki si tole naročila pa dobila? Ja, imela sem ga v mislih, pa tudi približno je tak, kot sem si ga zamišljala, mogoče mečken velika porcija oziroma zame. Kaj si tako drobna. Pa ti, a imaš smetanovo osnovo ali paradižnikovo? Ne, je paradižnikova, no, tako kot sem si zaželil. Krasno, Rok? Jaz imam pa piramido. Ampak, Jožica, veš kaj? Misliš, da so upravili spit oni? Ja, za mene so, ampak zdaj ga imaš pa ti tudi, veš. In sicer, da vidim, če ti tudi prakticiraš to, kar predavaš, bomo mi spremljali zdajle, kaj, kako boš ti zabela tole svoje. Podbudnim očesom. Ja. V redu, to je olivno olje, to je zelo priporočljivo. Dodamo ga samo malo, ne vem, kakšne sicer luknice tale. Takole, dosti bo, dosti bo. Malo balzamičnega kisa. Solim pa ne, solatke. Ja. In potem se izognem soljenje, kjer se le da. Jeneš, dajva mi da ponoviti tole zgodbo, bi jaz rekel, ne? A misliš, da sem jaz opravila izpit? Jožica, sedi pet. Diploma. In dober tek. Hvala lepa, enako obema tudi. Seveda, dragi moji, še nagradno vprašanje. In sicer, v katerem sendviču se skriva največ kalorij in nezdravih maščob? Ali je to odgovor A, B ali odgovor C? Odgovore pošljate prek spletne strani uživamo.com, kjer vsak teden zberemo 10 nagrajencev z super nagradami. Aha, vsi ostali lucky loseri greste pa naprej v ta velik boben, na ta veliko žrebanje, kjer bomo pa ta glavno nagrado žrebali, ki bo pa enkrat spomlad, kje bomo še vse obvestili. Torej, pišite nam, k
klepetajte prek foruma, gledajte nas v fotogalerijah, pa jasno, tudi naslednji teden, ko bomo z vami uživali v zdravju.